Na začetku je vse belo. Počasi odpiram oči in opazujem, kaj se prebujam, kje sem, kaj počnem. Vem, da sem drugje, povsem drugje, kot sem bila pred prebujanjem. Ležim v postelji, sem nemočna in zbegana, vse naokrog je grozljivo belo. Soba, stene, strop, postelja, rjuha, stranice. Beli so ljudje, vse je belo. Kje so? Onkraj? Je tam vse belo? Rahla bolečina v rebrih me opominja, da še nisem tam v belem kraju. Tukaj sem. Le spala sem, ne vem zakaj, ne vem kako dolgo, vem pa, da se prebujam in sem vesela, da nisem zasnivala večnega sna. V posteli sta mama in oče, tako resnična in moja, a zaradi mene tudi vsa bela in bleda in prestrašena. Ja, tudi starševska nemoč in groza sta bele barve. Grozljivo vesela sem ju, saj vem, da smo spet skupaj, da smo tu, da bo moje prebujanje obarvalo tudi njuno belino. Pogledam ju in nekdo, ne vem več, ali mama ali oče, me vpraša, ali veš, kdo sva? Odvrnem ima, seveda vem. Ponovno sem se rodila, zdi se mi, kot da sem ostala od mrtvih. Zastoja srca ni več, tudi kome ne, večni sen je bil le privid. Ponovno sem tukaj z vama, mama in oče. In vesela ste me, kot sta me bila, ko sem se vama prvič rodila. Ponovno je pred menoj belina. Tokrat je pred menoj prazen list papirja, bel. Ali me bo ta barva odslej ves čas spremljala in opominjala, da mi je bilo dano, kar je le izbranim? O tem želim pisati. Sem na začetku knjige. Zunaj je zima, vse je bilo. Naletava sneg, ki ga ljudje potiskajo z okenskih polic, da bi bolje videli v svet. Odmetavajo sneg pred svojimi pragovi, da bi si lažje utrli svežo, novo pot v belino. Očiščena pot in jasen pogled in bosta kazala drugačen, nov življenjski svet. Zunaj je zima in to me spominja na moje košarkarske začetke in na moje življenje. Zgodba o košarki se začenja mnogo pred mojim rojstvom. Springfieldu v ZDA se je pisalo leto 1891 in študente na fakulteti je bilo pozimi zelo težko motivirati za telesne aktivnosti v zaprtih prostorih, saj so bili jeseni in spomladi navdušeni predvsem za nogomet ali bejzbol. Takrat so v notranjih prostorih izvajali le gimnastiko, saj niso poznali nobenega dvoranskega športa. Študenti so se upirali in na univerzi v Springfieldu so zavrnili celo 2 profesorja, ki nista imela pravih rešitev za poučevanje dvoranskih športov in študentov nista znala dovolj motivirati za vadbo pozimi. Luther Gulick, tamkajšnji predstojnik oddelka za šport, se je zato odločil za nov izziv in je od kolegov zahteval, da si je potrebno izmisliti zanimiv dvoranski šport za zimski čas, in začeli so iskati privlačno, razgibano, gibalno, zahtevno in živahno igro. Dr. James Nesmith, profesor športne vzgoje, je leta 1891 predstavil 13 pravil, ki so določale novo igro in rodila se je košarka. Prelomna točka. V življenju zamujamo številne priložnosti, zato je prav, da zremo svet z odprtimi očmi in smo pripravljeni na vedno nove izzive. S pravo idejo poskusimo najti rešitev za ponujeno možnost in si izboljšati kvaliteto življenja. Ali ste že našli svojo pravo idejo? Ja, prekrasno. Razmišljanje o toki in življenju je naslov knjige, ki jo je spisala Nina Korenc in nas je povabila vse skupaj na to predstavitev te knjige. Naj povem, da Nine osebno nisem poznal do letos, ko sva se srečala kot člana Rotary kluba na Bledu in me je poprosila, če bi napisala eno recenzijo in potem sva se zmenila, da pridem to danes, da nekako ji pomagam, ko je to knjigo splavila oziroma ne splavila, spravila jo je po reki navzdol in upam, da jo boš prodala v čim večjem številu. Dovoljte, da vas vse pozdravim.
predvsem gospoda župana, dr. Andreja Fišterovca, in pa najboljšega športnika v zgodovini Miva. Ivo zelo rad reče, da je na začasnem delu v Ljubljani že leta 56, da ne Ivo. Dovolite, da pozdravim tudi vse ostale predstavnike medijev, predvsem pa predstavnike fakultete za šport, bivše trenerje, Nine, soigralke in vse ostale, ki ste prišli nekako ulepšati ta trenutek. Na moji levi je Katja Temnik, ki tudi nekdanja odlična košarkarica, ki je prevedla to knjigo v angleški jezik, in pa založnik knjige gospod Dušan Hedl, brez njega ne bi bilo seveda te knjige, in pa seveda predvsem Nino Kolenc, ki se je tako potrudila in nas je povabila v ta salon Jarc, ki je seveda naš oltarijski prijatelj, ki je z velikim veseljem odstopil ta prostor za to prijetno druženje. Ponavadi, kadar je taka predstavitev knjige, potem voditelj konferencije vpraša, kako, zakaj ste napisala knjigo, jaz bom pa poskušal nekoliko drugače izvati Nino. Ta knjiga je nekaj posebnega, govori sicer o košarki in življenju, sam sem jo prebral dvakrat, nekatera poglavja sem mogel zelo počas prebrati, da sem uspel med tistimi vrsticami prebrati tisto pravo vsebino. Kaj te je vodilo, Nina, k temu, da si na takšen nenavaden, prijeten in na koncu zanimiv in podučen način spisala to knjigo? Najprej hvala vsem, da ste danes tukaj, da lahko z vami delim te besede uvodne. V bistvu košarko igramo že od 8. leta, odkar sta me starša upisala v košarkarski krožek. Mnogi so me o košarki ogromno naučili. Spoznavaj življenje, rasteš in vse ostalo. Potem prije naenkrat spoznanje, da tega največjega dogodka Maribor ne bo imel z tako bogato košarkarsko zgodovino, kot je, kjer sta rasla tudi Ivo Danel in Peter Vilfan, dva od treh ambasadorjev Eurobasketa. V bistvu v Mariboru se je začela moderna košarka igrati leta 1921, tega sicer ni v knjigi napisanega, ampak je dobro vedeti. In v bistvu tu se je nekako marsikaj začelo in danes nima Maribor niti navijaške cone. Spoznanje to me je vodilo k temu, da sem iz magisterija znanosti, ki se ga začela pisati, kompetenca košarkarskih trenerjev, prešla in napisala to knjigo Popotovanje, razmišljanje o košarki in življenju, ki mislim, da bo prišel vsakemu navijaču prav, da bo videl v igri več, kot pa zgolj samo tekmo. Torej, ogromno je življenja, ogromno je umetnosti. Poglejte, kako boste videli, ne? Razvedrila. Ja, hvala. Vi si slab govorec, si pa boljši pisec. Gospod župan, Andrej Fištrovec, dovolite, da vas povabim pred mikrofon, da nas vse skupaj pozdravite. Vem, da ste velik ljubitelj športa v Mariboru in pripričan sem, če je bil župan že pred nekaj leti, da bi bila tudi tukaj ena skupina Evropskega prvenstva. Ja, hvala lepa. Hvala lepa za povabilo, hvala lepa, da lahko povem tukaj nekaj besed. Hvala za delovno laskanje. Upam, da bo Maribor čez čas imel primerno dvorano, da bi lahko tudi gostil takšne dogodke, vendar ne bi zdaj o tem. Bi reči malo za izhodišče vzel knjigo, ki je danes tukaj pred nami. Začne se na točki preloma in na točki, ko se marsikdo ne vrne. In kolikor vem, sam sem namreč tudi pripravljal en predmet na sociologiji, dokler sem pač lahko na univerzi delal, ki bi se s temi stvarmi ukvarjal, torej življenje po življenju
znanstveno se potem reklo sociologija smrti, ne se prestrašiti, jaz sem živ. Vem, da je to izkušnja, ki ljudi, ki preživijo, izjemno zaznamuje. In seveda, ko preživiš na nek način trenutek, ko si že bil čez, pa si potem po neki milosti, usodi, slučajnosti, kakorkoli bi to imenovali, in se znajdeš zopet nazaj, ne moreš več biti isti. In seveda, vedno v življenju je tako, bolj ko globoko doživimo nek prelom, ni treba, da je tako dramatičen, kot je bil v tem primeru, drugačni smo potem v vsakodnevnem življenju. Jaz mislim, da tudi mesto se sedaj nahaja, ne samo mesto, tudi naša domovina, pa bom rekel še širše, naša civilizacija na nekem taki točki preloma, kjer si tega luksuza skupinske smrti ali pa skupinskega potovanja preko ne moremo privoščiti. Lahko si pa privoščimo izdelke pisanja, knjige, premišljevanja, ki govorijo o tem in se ob tem zamislimo in potem najdemo novo moč za življenje, ki je pred nami. Dobro, ne bi jaz predolgo. Rad dosti govorim, danes sem dosti poslušal, tako da zdaj bi bil formi kaj dosti govoriti. Mislim, da to ni primerno. Razen tega bom tudi ne vem, kako dolgo bo se skupaj potekalo. Tukaj je še cela kupica zelo zanimivih govorcev med vami tudi. Tako da bom jaz tam nekje 15 do 7 se moral upravičiti, ker pardon, do 6, pol ob 7 moram biti pa že na tretjem kraju. Ja. Tako. Torej, hvala lepa za možnost, da smo v manj običajnem prostoru, kot se običajno dogajajo kulturne predstavitve. Hvala lepa založbi, da je nekako povezala z mnogimi nitmi dogodek. Hvala lepa košarkarjem Slovenije, hvala lepa gospodu Danevu, hvala lepa kolegicam, obe sta bile državne reprezentantke slovenske, za trenutke, ko smo lahko bili ponosni, vse veste, ko so uspehi, smo vsi ponosni, ne? Torej na to, da smo Slovenci, ne glede na to, ali je to bila Jugoslavija, ali je to sedaj Slovenija. In tudi hvala lepa za lepe želje, da bo kako bodočo prvenstvo tudi lahko v Mariboru. In hvala lepa za vaš obisk. Hvala lepa, gospod Župan, za te tople in prijetne besede, ki smo jih vsi seveda zelo veseli, posebej pa Nina, ki je danes naša osrednja oseba. Jaz bi nadaljeval to predstavitev tam, ker je dr. Fištrevec končal. Jaz sem v svojih vtisih v tej recenziji o tej knjigi napisal: košarko pozorni bralec pozna kot prispodobo vsemu dogajanju, tako materialnemu kot duhovnemu. Mesto čustev in čustovanja prekaša marsikateri dosežen koš ali športni dosežek. Zmaga ni samo uspeh, ampak prinaša zametek padca, prav tako kot poraz, zgrešen odločilni met prinaša v prihodnosti napredek in uspeh. To je ena izmed misli, ki sem jih nekako razbral iz te knjige. Morda, Nina, da se nekoliko odpočiješ od te prvega dela intervjuja, potem bo še nadaljevala, pa bi Iva Daneva poprosil, da pove, kakšni so pravzaprav tvoji občutki. Mi dva se tikava že kar nekaj let, tako da kljub, bom rekel, globokemu spoštovanju sva se tako nekako domenila. Kakšni so tvoji občutki, ko se vrneš kot košarkar v Maribor, pa prideš na takole predstavitev knjigo, kaj ti si del košarke, del slovenske košarke in pa tega športa. Izvoli. Dober dan sem skupaj. Najprej bi Nini čestitil za izjemno doživeto pisanje v tej knjigi. Kar se pa mene tiče, se vedno rad vračam v Maribor, sprejemam povabila, predvsem na športnem področju, hodim na nogomet, z katerega igrišča sem zbežal, ker sem tudi padel nezavestno srečo,
samo za 5 sekund, ne za 5 dni v komu, kot je Nina 6 dni. Ne. Maribor je moje rodno mesto in jaz ga ne bom nikoli zatajil. Kot sem že rekel, moj slogan je bil vedno in še zdaj ponavljam, ko me novinari sprašujejo, jaz sem Mariborčan s primorsko primesjo krvi staršev in dedov in babic, ki sem pa na začasnem delu v Ljubljani s poudarkom malo zaostanem od leta 56. Vedno se rad vračam Maribor, rad imam, posebno, ko se peljemo čez Dravo, jaz sem z levega brega, delali smo ljudski vrt, takrat po vojni je morala vsaka družina je imela določeno število ur, starši več, otroci manj. Edino, kar mi je žal, da je ta moj ljudski vrt, tam, kjer smo prenesli igrišče, poleg teniških igrišč, zdaj prostor za balinanje. Zbiraj videl, da bi se tam metalo na koš. No, še enkrat čestitke Nini, ne bom predolgo govoril. Upam, da boste vsi prebrali to knjigo in vsak se bo lahko dal v kožo Nine, posebno tisti, ki ste imeli kakšne problemi z boleznimi. Ker zdravje je pa prvo, vendar sem jaz tu že malo načeti. Zelo malo, hvala lepa. Malo načetivo pri svojih letih, ne? Mislim, da si rojen leta 37. Zdrav duh v zdravem človeku in šport dela zdravega človeka. Ne? Prosim, da ne jamraš preveč, da si bolan, ker zgleda super. In upam, da bo še dolgo med nami. Tako. Moje prvo srečanje z Ivom Danevom je bilo, ko sem bil star 10 let. V otvoritvi hale Tivoli so z očetom šla na košarkarsko tekmo. Takrat je igrala Olimpija, za katero je igral tudi kot gost pokojni Radivoje Korak Žučko, in Olimpija je igrala proti takratnim evropskim prvakom ekipi Simentala, ki je imel v svojih vrstah tudi 3 Američane, kar je bilo takrat nenavadno. Mislim, da so imeli samo Simental pa Real Madrid so imeli Američane. No in takrat je ta Olimpija zmagala, mislim, da 25 točk razlike, Ivo jih je dal 41. To je bila ena izmed mogoče najboljših iger, recimo. Ne? In Ivo Danev je bil vselej nekakšen košarkarski virtuoz. Bil je voditelj, vodja ekipe, imel je, kot da rečemo na rekovaju, komando, usmerjal je mladeniče, razigraval svoje igralce in bil seveda tudi najboljši strelec. Ne? In glasba, ki smo jo slišali na začetku, je pa glasba enega drugega virtuoza, violinista Antonija Vivaldija, 4-letni časi, zelo priljubljena glasba Nine. In predlagam, da v nadaljevanju slišimo še en odlomek iz Ninine knjige, ki ga bo prebrala njena prijateljica Alenka Šorlan, naša znana novinarka. Izvoli, mikrofon je tvoj. Vivaldi, cikl 12 in košarka. Športu je 70% časa namenjenega nebesednemu sporazumevanju, telesni drži, načinu hoje, stisku in kretnjami rok, izrazu na obrazu, očesnemu stiku, obleki, obutvi, modnim dodatkom. Preostali čas je namenjen besednemu sporazumevanju, govoru in pisnemu izražanju. Če spremljamo sporazumevanje v celoti, ugotovimo, da se tudi to spreminja kot 4-letni časi. V poletju, pripravljalnem košarkarskem obdobju, se v ritmu in tempu dviguje uteži. Mimika obraza in celotnega telesa je izrazita. Šteje se intenzivnost in količina pretečenih kilometrov na igriščih. Potenje je močno, noge so težke, telo dosega skrajne meje pod težo bremen. S časoma se ta intenzivnost, tempo in ritem treninga umirjajo. Več je besednega sporazumevanja in pogovorov o taktiki igre, usklajevanja, ekipnega duha. Z jesenjo, še bolj pa zimo in pomladjo, pa se začne vse bolj usklajena dela dirigenta, trenerja, koncertnega mojstra in kapetana moštva. Kot v Vivaldijevih 4-letnih časih se pomlad, poletje, jesen in zima izmenjujejo tudi v odnosih med trenerjem, igralci in gledalci.
Košarki se za razliko od Vivaldija letni časi začnejo s poletjem, pripravljalno obdobje, in se stopnjujejo v jesen, pretekmovalno obdobje, in zimo, tekmovalno obdobje, zaključijo pa se pomladi, prehodno obdobje. Vsak letni čas ima v glasbi in košarki svoje pravila, tempo, ritem, intenzivnost, takt, tehniko in taktiko igranja, način igranja, vsebine in cilje. Skupno obema je le igranje v 4 letnih časih, vsakič v 3 stavkih, skupno 12 ciklov. Eno tekmovalno obdobje ima 12 ciklov, nato pa nastane nov cikl, novo tekmovalno obdobje, v katerem se glasba košarka ponovi, spreminja, dozoriva. Podobno kot dirigent vodi svoj orkester skozi 4 letne čase, je tudi košarkarski trener vodi svoje igralce v teh letnih časih do konca igre predstave. Podobno lahko primerjamo v vlogi koncertnega mojstra v orkestru in kapetana košarkarske ekipe. Oba popeljeta svoje igralce skozi letne čase, vsak na svojem odru do konca predstave. Dirigent, trener, koncertni mojster in kapetan na različne načine vodijo in usmerjajo svoje igralce, tako da uporabljajo mimiko obraza, kretnje rok, osebne znake, signale, dogovorjena navodila, gibanja in tako dalje. Njihov cilj je uskladiti vse figure na odru tako, da bodo v predvidenem času in upoštevanju vseh pravil odigrali najlepšo melodijo teh 4 letnih časov. Prelomna točka. Razmislimo, kako letni časi vplivajo na nas in na naše delo. Kdo nam dirigira, nas vodi navzven in kdo navznoter? Kako doseči, da bomo vsak dan slišali, občutili svojo najlepšo harmonijo, sozvočje? Ja, to je bil eden najlepših izsekov iz te knjige, kjer mora bralec seveda med vrsticami poiskati tisto vsebino, ki jo je vdahnila Nina v ta svoj izdelek. Kaj te pravzaprav vodilo, da si povezala Vivaldijeve 4-letne čase in košarko in šah? Dobro, v knjigi ogromno stvari povezujem, poizkušam, ravno iz razloga, ker ko sem se v bistvu na začetku vprašala, kaj želim sploh povedati, sem v bistvu želela, da bi vi videli več v košarki, kot samo tekanje, recimo, če ste gledali včeraj tekmo. Igralci seveda na ekranu vidiš, tečejo, dvignejo roke, naredijo neko igralno akcijo, dajo koš ali pa ga ne dajo, ali pa naredijo faul, nikoli ne veš. In v bistvu pa je košarka mnogo več, zato človek preživi. Dati v bistvu vse te fizične stvari, ko jih danes vidite pri košarkarjih, slovenske reprezentance, te grejo, ostane glava, notranjost in to ponesete naprej. In to sem želela sporočiti v tej knjigi. Torej, to je tista modrost. Mislim, da je Božidar Maljković včeraj, oziroma par dni nazaj, povedal, Slovenija bo zmagala, če bo jo igralci igrali tu naprej. Drži? In zdaj sem sicer umetnost izpustila, ampak košarka je ena krasna umetnost. V bistvu v njej zmaga modrost. Čeprav jaz mislim, da naši imajo zelene barve drese, ampak mislim, da če bo modro igrali, imajo možnost, da bo Slovenija res zmagala 71-70. Ja. Če bi igrala Slovenija v Mariboru, bi bila vijolčasto drese. No, ko nekako smo povezali sedaj umetnost, tvojo knjigo, ta potovanja. Ko je začel Ivo igrati pri Olimpiji, je igral v akademskem športnem klubu Olimpija. Se pravi, ta akademski je tudi, bom rekel, neki pridah umetnosti. Je tako, Ivo? Ja, zanimivo. Vsi moji kolegi so doštudirali fakultete. Jaz sem se upisal na takratno fakulteto za šport, to je bil DIF, tle je tudi predstavnik dr. Strel.
In ker sem že bil leta 56 v reprezentanci pred maturo, so me povabili v jeseni na 14-dnevno turnejo, takrat je bil pa socialistični sistem in za vsako turnejo smo morali trenirati 3 tedne. To se pravi, da sem bil odsoten 5 tednov in ko sem šel predstojniku, se je posvetoval z dekanom, ki je bil slučajno košarkarski funkcionar v klubu, ampak mi je sporočil, je rekel, odloči se, ali boš košarko igral, ali boš pa hodil na fakulteto, tako sem pa ostal srednješolski maturant. Ampak v tistem sistemu sem preživel. Potem so me vabili nazaj, ko sem postal poznan igralec, jaz sem Štajerska Trma na potenco Primorske Trme in sem rekel, jok, grem službo, noben ne bo mene zafrikaval, bom samostojen in tako sem edini srednješolski maturant med mojimi kolegi iz Aška, kasneje smo se preimenovali v druge klube Olimpija, pa sponzori so dali svoje imena, tako da je vse razvodenelo. Ampak še zdaj recimo potrjujem to tezo, da košarka se igra z rokami, z nogami, s telesom, ampak tista pika na i pa je tam v glavi, zdaj jaz ne vem, je tudi gor, ali tudi malo v malih možganjih. Eno vprašanje imam za Katjo, nekoč izvrstna košarkarca, danes prevajalka. Kako vam je uspelo prevesti na tako knjigo, ki ima to globino? Morda zato, ker sta obe košarkarci, soigralki, a sta imela kakšne posebne srečanja, da vam je Nina razložila neke določene stvari, da ste uporabljali prave angleške besede? Najprej lep pozdrav še z moje strani. Hvala za vprašanje. Odgovor je dosti lažji, kot si mogoče predstavljate. Jaz mislim, da vsak športnik, sploh pa košarkar, nosi te občutke z igrišča, občutke, ko ti nekaj zelo dobro uspe, ko uspe ekipi v sebi. In tudi meni je bilo dano, da sem se tako dolgo ukvarjala športom, da sem zadnja leta v bistvu že bolj zelo poglobljeno, oziroma saj jaz sem mislila, da je poglobljeno razmišljala in mi košarka ni bilo tekanje gor pa dol, tehnične priprave, taktične, ampak veliko bolj ti medsebojni odnosi in ta doživljanja, na primer. Prav spomnim se zadnjo leto, ko sem že videla, da bo to moje zadnjo leto, kako sem zavestno opazovala, na primer, atmosfero v garderobi pred tekmo, kako se vsaka za sebe pripravlja, kaj se pripravljamo skupaj. In bom rekla, sem vesela, da mi je bil dan občutek, da sem vedela, da je to zadnjič, da ni in sem ga nekako tudi v sebi zadržala. In kar se tiče prevoda, po eni strani lahko rečem, da je, kar se tiče v bistvu prevajanja, obstaja nek klišej, da prevod ni nikoli kopija originala. Ampak to tudi zato, ker je v sodobnem času človeku uspelo zelo, zelo razvrednotiti besede. Mi govorimo kar v 3 dni, besedičimo, govoričimo, imamo nakupe nekih papirjev, časopisov, knjige, zdaj se ne da nič več povedati na kratek način, vse je nekaj 500 strani, potem pa tisto knjigo prebereš, pa si misliš, ja, kaj pa se hodili povedati. Ne? In tu je pa eni strani pa potem ta prednost, da ne prevedeš besedo za besedo, ampak res se trudiš prenesti doživljanja, občutke, razmišljanja, ki jih je Nina v bistvu upisnila, ubesedila v svoji knjigi. In tu pa jaz mislim, da smo športniki, mogoče ženske, še bolj občutljive na te stvari, na neki isti ravni. Jaz sem prepričana, da navijač, ko zadane njegova ekipa, ko zmaga, čuti zelo podobno, pa naj bo Slovenc ali Kitajc, Finc, kdorkoli. In jaz iskreno upam, da mi je to uspelo in da sem v angleščini poskusila izraziti ta Ninina občutanja in
to, kar je ona želela povedati slovenskim bralcem. Hvala lepa. Katja. Ja. Ponovno smo pri tej umetnosti, pri tem dirigentu. Ne? Ivo je bil tak dirigent. Spomnim se njegove generacije, kot fantičk sem jih obožval, sem izrezal za škarjami iz časopisov njihove slike. Ivo je recimo imel tako pestro ekipo, kot je bil en Taubi Basin, ki je bil igralec popolnoma drugačen od njega, tako po karakterju kot po načinu, pa je bil tukaj Horst Drmastja, pa Ljoša Žorga, ne? Vita Leisveld, Bogdan Miller in še mnogi so, ne? Mariborčani, Marjan Kandus, Janez Bajc, dobro, z desnega brega so šli k železničarju, Vračko, Kumer. Tako da Maribor je Ljubljani ne samo v košarki, tudi na drugih področjih zelo pomagal, da je Ljubljana to, kar je danes. Ne. Na košarkarskem področju so pa Mariborčani bili vedno vodilni v Ljubljani. Prijetna je taka rivaliteta, ne? Med prestolnico, drugim največjim mestom in ljudje prihajajo iz ene v drug konc in tako. Zadnjič sem preštel recimo, da je pri nogometnem klubu Maribor in pri nogometnem klubu Olimpija igralo 58 nogometašov, ki so igrali pri obeh klubih. Ne? Se pravi, tudi je prehajalo sem in tjane. Se pravi, da to ne gre za tist, kar eni mislijo, da kako se mi namaramo. Ne? Ravno obratno. Ne? Ja. Tako, to je bil ta drugi del razgovora. Jaz bi povabil še enkrat Alenko Šorlan, da prebere še zadnji odlomek. Hvala lepa, gospod župan, za vaš obisk. Še aplavz županov, pa da se čim bolj izpetimo. Prosti met. Sedimo pred televizijo. Smo 2 sekundi pred koncem tekme, je sodnik priznal koš in napadalstvo dosodil še dodatni prosti met. Rezultat je izenačen in če bo izvajalec zadev prosti met, bo Slovenija zmagala 71-70. Sicer bo ostalo neodločeno in sledil bo podaljšek. Ali lahko izvajalec prostega meta zadene in Slovenija zmaga? Prosti met je eden izmed najlažjih metov v košarki, čeprav stojiš dlje od koša kot pri odprtem metu izpod koša, ki ga igralci imenujemo zicer. Značilnost prostega meta je, da je vedno enak, saj se meče iz linije prostih metov v skladu z ritualom, ki odgovarja izvajalcu. Na tekmah sem proste mete običajno izvajala tako, da sem po sodnikovem znaku za prosti met najprej pogledala koš, dihnila sem, pogledala in stisnila sem žogo v rokah, izdihnila sem, v kolenih sem se spustila v napadalno košarkarsko prežo, z desno roko sem 2-krat močno in odločno zavodila žogo pred seboj, po 2 vodenih sem prijela žogo, pogled je bil ves čas usmerjen v tla, po prijemu žoge sem si še rahlo zavrtela žogo okoli vsi v smeri nazaj in se še spustila v kolenih. Skoncentrirala sem se. Počasi sem dvignila glavo in pogled usmerila proti košu. Osredotočila sem se na koš. Rahlo sem se spustila v kolenih in takoj zatem izvedla prosti met z desno roko. Ja, tak je bil moj met. Vsak ima malce drugačnega, vendar pa v bistvu ta met vedno enak. Razdalja je enaka, izvajaš ga neoviran, čas ne teče. Pri prostem metu gre za mnogo več kot samo za priklic motoričnega spomina. Poenostavljeno to pomeni, da prikličemo vse naše izkušnje v preteklih izvajanjih prostih metov, letih treningov in podobno v ta prosti met. Se pri tem odpira vprašanje košarkarjeve trdnosti in samozavesti, ki je pod psihičnim pritiskom odgovornosti in pripadnosti kolektivu, to je ekipi in širše, narodnostni slovenski zavesti. Gre za vprašanje velikih in malih kolektivov in narodov, v tistem trenutku gre za vprašanje naše biti na tej košarkarski tekmi. Ali poznamo brata Avsenik, Iva Boskorola, Petra Florjančiča, Irino Grafenauer, Draga Jančarja, Zoro Janžekovič, Niko Kralja,
Franca Miklošiča, Jožeta Plečnika, Hermana Potočnika Nordunga, Friderika Pregla, Janeza Puha, Marka Ivana Rupnika, Jurija Vego, ali smo jih prikazali kot velike Slovence, kot svetovno znane osebnosti vsakega v svoji dobi in v svoji dejavnosti? Ali so prikazani kot velike osebnosti, kot zgodbe o uspehih, po katerih se mladina lahko zgleduje, da bo postala jutri še boljša in zmagovalna, ker pozna poti svojih svetovno znanih vzornikov? Smo nanje ponosni in se znamo poistovetiti z njimi? Torej, smo dovolj samozavestni. Lahko pa je tudi drugače. Ne poznamo naših velikih zgodb in smo premalo samozavestni, zmedeni na tujih parketih in v tujih dvoranah, tujcem podrejeni hlapci za danes in za jutri. Vrnimo se k našemu košarkarju, ki mora izvajati odločilni dodatni prosti met. Kako veliko vlogo lahko v odločilnih trenutkih tekme odigrajo košarkarjev ponos, samospoštovanje, samozavedanje, narodni ponos? Pri prostem metu bo v košu ali zgrešenem prostem metu odločal košarkarjev zadnji gib. To je gib najbolj oddaljenih delov našega telesa, ki določa let žoge proti cilju košu. Gre za gib zapestja v roki, za smer prstov, za delo blazinic na koncu prstov rok, za fini gib prstov rok in natančnega uma v zadnjem dejanju pred metom. To je filozofija košarke, njenega prostega meta. Takrat to vemo, začutimo, dojamemo. Košarkar bo s poznavanjem velikih osebnosti svojega naroda rešen uroka in strahu Ahilove pete, ki bi sicer razkrivala vse slabosti v njegovi igri. Šele takrat bo lahko košarkar iztisnil iz sebe in iz svojih petnih žil največ. Zmagovalno odločenostjo se bo dvignil na prste nog, takrat bodo blazinice na prstih rok zaigrale v pravo smer proti našemu cilju v košu in takrat bo košarkar na koncu leta žoge zaslišal tisti imenitni zvok mrežnice, ki se je stresla in glasno oznanila koš, zadetek, zmago in veličino igralca. Prelomna točka. V odločilnih trenutkih življenja šteje vse, kar smo se naučili na svoji življenjski poti. Podobno v športu, kjer odločajo tudi navidezno najbolj oddaljeni deli košarkarjevega telesa. Gib zapestja, ki se začne v košarkarjevi notranjosti, psihi, zavesti in podzavesti. Ob tej zgodbi večkrat pomislim, kako bi tak prost met izvedel Slovenec, ki bi bil v šolskem vzgojno-izobraževalnem sistemu tako prepojen s ponosom, samospoštovanjem in veličino naroda, kot so tega deležni, na primer, Američani. Razmislite, kaj lahko naredite vi, da bo slovenski košarkar brez težav zadel tak prost met? Tale tretji odlomek iz Ninine knjige nima nobene veze za včerajšnjim izvajanjem prostih metov na tekmi proti Češki. Ne bi pa bilo slabo, če bi naša reprezentanca seveda prebrala ta odlomek. Ne? Še nekaj bi rad, zdaj mi je en esprijen dogodek šinil čez možgane v zvezi z Ivom, ki ni bil samo virtuoz in pa najboljši med najboljšimi. Bil je tudi izjemen džentelmen in bil je vzor mladini tudi zaradi tega svojega viteškega obnašanja. Spomnil se enega prostega meta, ko ga je izvedel na tekmi proti Kubi v dvorani Tivoli, ko je, mislim, da trener kubanske reprezentance Butautas dobil tehnično napako. Ivo Danev bi moral izvajati prosti met, rezultat bil pa zelo blizu. In Ivo Danev je prijel žogo in jo takole, kot pravimo, z jajci vrgel čez koš, šel v Butautasu in mu dal roko. S tem je pokazal, bom rekel, neko svojo veličino, kajti Butautas je protestiral zaradi neke sodniške odločitve, ki je bila zelo sporna in sodnik Janko Kavčič mu je pač zasodil za napako. Ivo Danev je bil takšen človek. En aplavz, prosim, za njega. Tega bi vrtka, da sem spomnil. Mas, kjer za vse, ampak tega pa ne. Ja, hvala Bogu, da imaš mene, no, da sem te spremljal toliko let, tvojo kariero. Tudi
Tudi spomnim se, ko si za Rudarta Bowle igral, no, proti Litiji na tekmo, ja. To je bilo rekreativno, to smo jo v eni gostilni dobili, da bo dvorano naredili. Ampak, da vam povedal, doktor Stare je encikloped. On zna toliko podatkov ima v glavi, ne, da ne bo samo nas hvalil tukaj, ne, tako da ga moram pohvaliti, ker je najboljši, ne morem reči statistik, ampak encikloped ima ogromno znanje, ne samo v nogometu, atletiki, ampak tudi v košarki. Čestitam. Hvala lepa. Nina, res, hvala lepa za to, da si napisala to knjigo, ta popotovanja. Upam, da jo boste prebrali. Zahvaljujem se tudi Ivu, seveda, da je ulepšal ta dogodek in pa seveda tudi Katji in pa založniku. Sam pa si bom dovolil, da ob koncu dam še na svoje mnenje, no piko na i temu, kako sem jaz videl ob koncu to knjigo. Knjiga je name naredila globok vtis in jo priporočam vsem, predvsem mladim in tudi ostalim. Predvsem pa tistim, ki so se podali na pot športa in razmišljajo o svoji sedanjosti in prihodnosti. Mnogi medvrstični napotki, prežeti z izkušnjami preteklosti, kažejo prave življenjske usmeritve. Šport je danes nedvomno ena najpomembnejših dejavnosti mladih in vzpodbuja večino pozitivnih lastnosti, ki jih človek potrebuje za izgradnjo čvrste osebnosti. Preprečuje razkroj mladega človeka in s tem krepi klenost družbe, v kateri živimo in ustvarjamo. Hvala lepa vsem. Nina, zakaj si se odločila napisati knjigo? V bistvu sem knjigo začela pisati z 8. letom, ko sem se prvič pisala v košarkarski krožek. In od takrat do danes igram košarko, čeprav sem fizično nehala že med tem časom pisati z 16 leti, 18 tudi kasneje, ko sem nehala igrati košarko. Potem se pa v mojem življenju zgodil pri 21 letih ta prelomni trenutek, ko sem doživela klinično smrt in se zbudila iz kome in se začela spraševati, zakaj sem preživela, ne? Zakaj sem tukaj, zakaj živim. In tako sem več let razmišljala o košarki in potem je prišlo to leto 2014, ko je Slovenija gosti Evropsko prvenstvo v košarki in tako je nastala tudi vzporedno s tem knjiga, ki sem se pravi od 8 leta starosti nekako pisala in napišem še naprej. Prepričana sem, da mnoge bralce zanima, zakaj si bila v komi, zakaj zastoj srca. V bistvu, v življenju so neka, ne rečem, naključja, stvari te presenetijo, ne? In tako je tudi mene ta koma zaradi zastoja srca. In to je to dogodek, ki je trajal 2 dni pa pol, ampak me je veliko naučil omenljivosti, ne? Vsi smo danes na jutri, ne vemo, kako dolgo bo, kdaj bo prišlo, vemo samo v tistem trenutku, ko se to zgodi, se vprašamo, recimo, zakaj smo preživeli, kaj je bilo odločeno, da smo preživeli. Odločila si se za šolanje v Ameriki. Zakaj si šla v Ameriko? V srednji šoli, zadnji letnik, sem obiskovala v ZDA. Tam sem spoznavala drug šolski sistem, drug način razmišljanja, drug način igranja košarke. Zanj sem se pa odločila zato, ker sem bila pred 13 letih na Floridi na košarkarskem kampu in so se takrat trenerji zanimali tudi zame in nekako mi je to ostalo v spominu. Tudi takrat mi je rekel trener Nina, ne bi šla nekoč v Ameriko, ne, in tam ponovno zaigrala eto. In potem je bil trenutek v življenju, ko je bilo vprašanje, ali grem ali ne grem, in sem tako odločila, ni bilo vprašanje. Nina, zdaj si profesorica športne vzgoje na osnovni šoli. Kako v bistvu preko svojih izkušenj življenjskih prenašaš to na dijake, otroke, ki jih pač učiš v tej smeri? Se mi zdi, da v šoli ni toliko pomembno, koliko
znajo tehnične elemente izvesti, torej kako pravilno izvedejo vodenje, podaje, kot pa toliko, zakaj to delajo, ne? Torej namen, ne? In to jim poskušam naučiti, torej tiste življenjske spretnosti, sposobnosti, ki jih lahko naprej v življenje ponese. To so recimo vztrajati, čeprav padeš, ne? Torej poizkusiti, čeprav zgrešiš, ne? Torej, če jaz slabo podam, sem zato naredila, ker sem pač poizkusila, ne? Vsakič bo bolje. Ne? Torej, če padem tudi, se lahko znova ostanem, ne? In grem naprej. In vsakič bo boljše, vsakič bo manj pacov in to jim poskušam vnesti, ne? V življenje, hkrati pa, da vidijo razlog, zakaj sploh igrati in ni važno, v bistvu, kaj delajo, važno je, da nekaj delajo, ne? Knjiga je napisana zelo na nek način premišljeno, organizirano. Zdaj predpostavljam, da spet v življenju deluješ na tak način organizirano, načrtovano, da si bolj spontana. To je bilo vprašanje. Mislim, da me nekaj vodi, zanima me marsikaj v življenju in ja, knjiga je res napisana na koncu, ne, v 4 četrtinah, kjer je torej 4 poglavij, kjer je prvo namenjeno ogrevanju, drugo razmišljanju o košarki, tretje na košarkarskem parketu in četrto novemu začetku. 5. poglavje je pa skrito v celi zgodbi, torej v celi knjigi, oziroma 5. poglavje, ki je na prvi platnici, ne, torej 5, številka 5, oziroma 23, ne, 23 je bila številka Michaela Jordana. Torej, kaj boste pa vi z te knjige potegnili? Torej, bralec, kako bo on našel pot do cilja? Meni je vedno cilj predstavljal v koš. Torej, pot do cilja je pot do koša, kakšen je vaš cilj in kako boste vi prišli do svojega koša, ne? Knjigo sem začela pisati, torej sredi zime, ko bilo se še vse belo, danes je vse barvno, ne? Torej ogromno zelene barve na navijaških tribunah. Zato gre velika zasluga prvič mojim staršem, ne? Ki so me, in bratu, ne? Torej Alojzija in Ljudmili Kolenc, bratu Matejo, ki so me spodbujali na tej moji novi poti, potem kot drugo, ne? Založniku Dušanu Hedlu in Tatjani Tanji Cvitko, ki sta v bistvu založila knjigo, oziroma sta mi pomagala knjigo spraviti v svet. Potem je tu bil zelo pomemben člen naše ekipe, 12-terice, lektor Marko Jesenšek, dekan Filozofske fakultete v Mariboru, ki je tudi svetoval, kako naj izboljšam knjigo in da bo lažje razumljiva in tako dalje. Potem 4. je striper in oblikovalec Romeo Štrakl, ki je naredil knjigo tako prepoznavno po njenih oranžnih barvah in zelo všečno tudi mojim očem na prvi pogled takoj. Potem, kot rečeno, je bila tukaj profesionalna prevajalka Katja Temnik kot 5. članica ekipe 12-torice, torej nekdanja državna članska reprezentantka, ki se ukvarja s temi prevodi košarkarske literature v Sloveniji. Potem Katja je pripeljala v igro tudi Američanko Džamiljo Videman, nekdanjo nosilko in ekipe Los Angeles Lakers, Los Angeles Sparks, ki je v WNBA ligi imela zelo veliko vlogo. Potem je tukaj tudi kot 7. igralec moj nekdanji mentor, trener in profesor na fakulteti za šport, ki me je tudi skozi leta sooblikoval in napisal tudi recenzijo, to je Fran Erčul. Potem 8. je zdravnik in športni reporter Andrej Stare, ki je dal lepo popotnico knjigi, ne? Prve besede je zastavil, torej naredil prvo recenzijo. Potem kot 9. igralec je tukaj dobitnik zlate medalje s svetovnega prvenstva v Manili, Peter Vilfan, tudi kapetan, prvi slovenski kapetan v članski reprezentanci Slovenije. Potem kot 10. je seveda legendarni Ivo Danel, kapetan jugoslovanske reprezentance, ki je osvojila svetovno prvenstvo leta 1970 v Ljubljani. Edini Slovenec v košarkarskem hramu, Fibenem, hramu slavnih. In kot 11. so tu sponzorji, brez katerih ne bi bilo športa. Ne. Sponzorji so pa bili
Pošta Slovenije, DEM, FRS in tudi kakšen anonimni sponzor. Hkrati gre zahvala tudi Avtojarcu, ki je kasneje tudi pogostil zraven slovenske izdaje Popotovanje, razmišljanja o košarkem življenju. Nastala tudi angleška verzija te knjige, ki jo je prevedla moja nekdanja soigralka v mladinski reprezentanci Slovenije. Pred leti še kapetanka državne članske reprezentance Slovenije, Katja Temnik, znana v zadnjem času po več prevodih iz španščine v slovenščino, predvsem specialistka za košarkarsko literaturo, strokovno. In knjiga je tako, ima možnost tako iti čez meje, torej na angleški trg. Hkrati je pa Kati pomagala še, oziroma pregledala prevodče, torej bila supervizorka Jamila Wiedemann, nekdanja igralka WNBA lige in kapetanka na Stanford University, ki se 3-krat zapored uvrstila na končnico študentskega prvenstva. Nina, še za konec, kaj pričakuješ od knjige? Glede na to, da je to moj prvenec, oziroma da sta 2 knjigi napisane, upam, da bo dobro sprejeta. Pričakujem, da bodo ljudje videli košarko drugače, kot so do zdaj. Torej, videli več v njej, življenje, šah, umetnost, Vivaldi, Avsenike, Potočnika, Nordunga, potem, da bo videli, da je po pacih se treba ponovno prebuditi in iti naprej, da če si v globalni krizi še ne pomeni, da je konec, da lahko greš naprej, če si brezposeln, lahko vstaneš, vedno greš naprej, ampak si moraš upati, moraš imeti vizijo, cilj, delati tudi ustvarjalno, deliti v življenju, poskušati marsikaj, da prideš dalje, ko je potrebno in predvsem mogoče to vedenje, da v odločilnih trenutkih šteje čisto vse, torej v prelomnih trenutkih šteje vse, kar smo delali danes, kar delamo še in kaj še bomo. Takrat v tiste fazi odloča vse naše pretekle akcije, ali bomo preživeli.